Lepo pozdravljene gledalke in gledalci v oddaji Zdravje v naših rokah, ki jo na televiziji Ideja pripravljamo v istoimenskem projektu informiranja o skupni kmetijski politiki. Danes bo govora o mladih prevzemnikih, zato smo se pogovarjali z doktorjem Matejem Kolenkom, ki se je po dokončanem študiju in doktoratu z področja agrarne ekonomike odločil, da bo prevzel kmetijo svojega očeta. Začel je pisati zgodbo o uspehu s pridelavo krompirja, ki ga tudi uspešno predeluje in prodaja predvsem hotelom in gostinstvu. Poglejmo. Doktor Matej Kolenko, kako pomembno je bilo kmetijstvo v času, ko ste odraščali in tudi v vaši mladosti? Ja, hvala lepo za vabilo. Lep pozdrav. Ko odraščaš na kmetiji, imaš potem nekako za posledico, da to jemlješ nekako samoumevno, da je to neka normalna stvar. Tako da odraščanje me je zelo zaznamovalo, mislim, zelo, kar se kmetijstva tiče, ker sem odraščal ob živini, na polju, v traktorjih. Vem zgodbe, da so mi pripovedovali, ko sem bil majhen, da sem več prespal v traktorju kot doma. Fajn se je bilo pelati, seveda te to uspava, tako da ena velika pozitivna izkušnja, ko sem imel to možnost, ko sem odraščal na kmetiji. Pa je že bilo takrat jasno, da bo tudi to nek način življenja, ko boste odrasli, se pravi nek kmetijstvo, da se boste s tem preživljali? Kaj pa vem. Ko sem bil majhen, sem hotel postati vse mogoče, mogoče tudi kmet, med drugim, ampak ne, nisem se s tem obremenjeval, niso me s tem silili, v narekovajih povedano, da bi zdaj pa ti moral ostati doma, prevzeti kmetijo, se ukvarjati s kmetijstvom. Nekako me je potem v drugi polovici osnovne šole to nekako malo bolj privlačilo, čist neobremenjeno sem se potem odločil za srednjo kmetijsko šolo, pa potem je šla pot naprej. Vse do doktorata, ne, z področja kmetijstva? Ja, vse do doktorata. Študij me je potem nekako prevzel še z druge plati, z znanstvene plati. Nekako prakso, tisti praktični del sem domneval, da koliko toliko obvladam, iz tega sem hotel potegniti še nekaj več, zato sem se nadaljne potem odločil tudi za bolj specializirano. Zdaj mi je pa beseda ušla z jezika. Kaj ste pravzaprav raziskovali v svoji doktorski disertaciji? Cel čas študija sem se ukvarjal z ekonomiko, ekonomika kmetijstva, ekonomika proizvodnje, modeliranje, kalkulacije, v glavnem s tem. To vam je zagotovo prišlo zelo prav, ko ste se pa potem verjetno z družino odločili, da boste prevzeli kmetijo. Tudi, ja, pa potem nekako pri nadaljnih investicijah, kar se na sami kmetiji tiče, z nekim znanjem od zadaj, potem to lažje ne predelaš. Imaš mirnejše noči in dneve pred velikimi investicijami, da veš, da je nekako to znanstveno vse od zadaj dokazano, da bi to moglo biti to. No, kdaj pa je potem, pri kateri starosti je postalo nekako jasno, da boste slejko prej prevzeli kmetijo, da boste nekde postali tudi mladi prevzemnik očetove kmetije? Nekako se je to gradilo z leta v leto. Potem je bila tukaj tudi spodbuda razpisa Evropske unije in Republike Slovenije. 2016 je to bilo uradno narejeno. S časoma se je to razvijalo in postalo potem odločitev, da ajde, mogoče pa vseeno probamo, ker smo želeli, da bi se vseeno kmetija razvijala naprej. Znanje je bilo, začetni resursi na kmetiji so bili, preveč dela, denarja, znanja, vsega je bilo do tistega časa vloženo, da bi to potem nekako stagniralo in smo se odločili za
enostavno za napredek celotne kmetije, celotne zgodbe. Kako je pravzaprav izgledala kmetija, kot se spominjate iz vaše mladosti, preden ste jo aktivno prevzeli? Kakšen obseg je bil, kaj so bile tiste glavne kulture, ki ste jih pridelovali? V zgodnjem otroštvu je bilo to zelo majhna poljedelsko-živinorejska kmetija. Sčasoma smo živinorejo opustili. Od nekdaj smo že na kmetiji gojili krompir. Manj kot hektar krompirja. Drugo pa standardno koruza, sladkorna pesa je še takrat bila zelo, zelo aktualna in spoštovana. Pšenica, žitarce. Potem pa sčasoma, ko je povpraševanje po krompirju postalo večje, smo se nekako specializirali. To je tudi prihajalo iz leti, ne danes na jutri. Se pravi, neka organska rast bi se temu v sedaj reklo, da je krompir začel prevladovati. Ostale kulture so bile prisotne toliko, kolikor je v kolobarju bilo potrebno. Da je bilo to vse še po dobri kmetijski praksi, čist tak. Kaj vam je, omenili ste to spodbudo, ki ste jo prejeli kot mladi prevzemnik, kaj so vam tiste sredstva takrat pomenila? Ste kaj konkretnega za tisti denar kupili ali pa zgolj kot neka finančna varnost za to, da ste mogoče malo lažje gradili zgodbo uspešne kmetije? Finančna varnost v tem smislu, da smo si lahko nekako z mirnim srcem privoščili, bom temu tako rekel, boljšo mehanizacijo, boljše delovne pogoje, tako da ja, tisto finančno spodbudo smo konkretno porabili za posodabljanje strojne mehanizacije. Dejali ste, torej, ko ste bili mladi v otroštvu, ste krompir na kmetiji predelovali mogoče na manj kot kakšnem hektarju. Koliko krompirja trenutno predelate, na kakšnih površinah, kakšne so količine, ker krompir je nekako najpomembnejši izdelek, pridelek vaše kmetije? Od manj kot enega hektarja smo prišli nekje v povprečju do 10 hektarjev. Kakšne količine so to potem pridelave krompirja? Seveda odvisno od sezone. Ste že polovico odgovora povedali vi. Nekje pa, ajde, če je sezona povprečna nekje 40-45 ton po hektarju, z res odlično sezono pa smo že prišli tudi do 56 ton po hektarju krompirja. Kje se pravzaprav najprej pričelo, v katerem segmentu povpraševanje po večjih količinah krompirja? Kdo so bili takrat vaši kupci, ko ste pričeli povečevati te površine? Največji takrat, pa tudi sedaj, je turistični sektor, hotelske nabavne verige. In oni so nekako diktirali tempo, bom temu tako rekel, da je povpraševanje po krompirju postalo vse večje. Potem smo še to razširili na gostinski sektor. In pa sčasoma, ko je zakonodaja dopuščala, smo razširili tudi prodajo v javne zavode. Kako izgleda danes ta podaja, koliko po deležih, verjetno še največ v turizem prodate krompirja? Polovico v turizem, dobro petino v javne zavode, ostalo pa druge porabnike. Takšna prodaja, tudi količinska, pa sicer tudi prodaja zahtevnim kupcem, ki zahtevajo verjetno neko konstantno kvaliteto, zahteva verjetno tudi določene posege v tehnološki proces, same pridelave, pa potem tudi predelave do končnega izdelka. Kaj vse ste tukaj delali v zadnjih desetih letih, recimo? V zadnjih desetih letih je kmetija v celoti, se kmetuje po načelu integrirane pridelave, že non-stop. Tudi v prejšnjem programskem obdobju, ko to ni bilo, subvencionirano, bom temu tako rekel, tako da to je nekako glaven način pridelave na celotni kmetiji, ne samo krompirja, tudi ostalih poljščin. S tem smo si zagotovili, ne takoj na začetku, ker še zdaj se učimo,
Ampak zadnjih nekaj let pa imamo konstantno kvaliteto krompirja skozi celotno sezono. Na kak način, v kakej obliki je dostavite ta krompir vašim končnim kupcem? Verjetno jim ga ni potrebno samim, da ga lupijo. Ne, to delo opravimo mi za njih, pa še narežemo jim ga. Da je res krompir svež, vsak dan pripravljamo to sproti, da ko dostavimo v hladni verigi končnim odjemalcem, da samo zamejo vrečko, preprosto odprejo in stresajo v lonec. To je zelo velika prednost za uporabnike, ker se jim ni treba obadati z skladiščenjem krompirja, z samim lupljenjem, tudi zada je ogromno delovne sile, ki bi morala to pripraviti v kuhinjah. Z samim hasapom čistoča je 3 korake naprej pri takšnem načinu, tak da zelo, zelo, zelo jim poenostavimo postopek in s tem jim prihranimo tudi določene stroške. Verjetno pa lahko zaradi tega tudi krompir prodajate po precej višji ceni, kot bi ga sicer, če bi ga praktično iz njive v vrečah prodajali kupcem. Seveda, dodana vrednost na kmetiji je vsak dan vedno, bom temu rekel, problematično oziroma kje poiskati dodano vrednost, da bi bil RVC višji. Tako da mi smo našli takšen način pridelave, takšen način predelave in dostave, tako da zaenkrat smo z prodajo in z samim načinom, kot smo si ga nastavili, zelo zadovoljni. Seveda so pa tehnologija gre naprej, tehnološki postopki se spreminjajo, se izboljšujejo, sorte se izboljšujejo. Moreš biti v korak s časom, da to razvijaš še potem naprej, da ne ostaneš na eni točki. Če še ostaneva za trenutek na sami njivi v fazi pridelave samega krompirja, torej integrirani način pridelave, če se ne motim, vsaj del površin tudi namakate. Kakšna je tukaj razlika med tistimi površinami, ki jih namakate in tistimi, ki jih ne namakate? Povem vam konkretno lahko lansko leto. Površine, katere smo namakali, je bil pridelek soliden. Nekatere površine lani, kjer se pravi 50 ton po hektarju govoriva, kjer pa lani ni bilo posod mogoče nam. Mogoče namakanje, pa smo enkrat s kombajnom šli po njivi, pa smo videli, da je škoda našega časa, goriva, tako da smo vse skup enostavno žalostno, ampak pustili na njivi. Ni zraslo praktično nič. Tudi za samo namakanje, če se ne motim, ste dobili določena sredstva, določene spodbude. Kako so vam ta sredstva pomagala, da ste dejansko potem vzpostavili sistem namakanja? Zelo, že v zdaj govoriva 90-ta leta, takrat smo že eni prvih na vasi, pa tudi širše. Z Nemčije, imamo sorodnike v Nemčiji, pa tam je še kmetijstvo, kar precej razvito, smo kupili cevni, rabljeni namakalni sistem, investirali ogromno denarja takrat v studence, to namakali že takrat, manjše količine. Potem pa nekako z roko v roki, ko se je potreba po krompirju po površinah povečevala, se je pa pojavil tudi finančna spodbuda za namakanje. Prej smo se tudi z gospodom Toričem pogovarjali o tem, da je enostavno trebalo to zgrabiti, to priložnost in posodobiti. Šli smo. Tisti prejšnji sistem namakanja, cevni sistem z razpršilci, nam je vzel ogromno časa. Iskali smo nekaj modernejšega, enostavnejšega za nas, ampak kljub temu še sprejemljivega za proizvodnjo krompirja in smo prišli na bobenski način namakanja, uspeli na razpisu in si tako zelo, zelo olajšali delo. Kakšen delež te investicije je bil pokrit iz teh nepovratnih sredstev? 70%. Verjetno bi precej težko, ali pa sploh ne bi te investicije izvedli, če ne bi bilo te spodbude. Specialni stroji v poljedelstvu so ekstra dragi.
Cene so enormne. Zelo, zelo težko, oziroma, če bi bile letine krompirja zelo, zelo dobre, to govorim o 3-4 letih, bi si nekako s pomočjo, pa tudi banka bi vzadaj morala stati, bi se lahko to privoščili. Ampak zdaj, z spodbudo, pa smo v ta korak šli bistveno mirnejše. Pogosto krat pri teh razno raznih spodbuda za kmetijski sektor slišimo, da je zatem precej papirologije, birokracije, kar nekaj je potrebnih tudi dovoljenj za spostavitev novih sistemov za namakanje. Kakšna je bila tukaj vaša izkušnja? Bom rekel, zelo pozitivna. Nekako z strahom smo šli v to zgodbo zbiranja razno raznih dovoljenj. Vse skup, pa se ne zlažem, vsa dovoljenja smo čakali zgolj en mesec. Nič več. Jaz sem bil presenečen. Tako da tudi vodno dovoljenje od Arsoja ni trajalo 2 tedna. Na ministrstvu dovoljenje teden dni. Mislim, glede tega je zelo pozitivna izkušnja. Ko smo se pogovarjala pred tem današnjim intervjujem, ste omenili torej, da del svojega procesa opravite v okviru same kmetije, nek drugi del pa v okviru družinskega podjetja. Kje se nekako v tem procesu od njive do kupca konča kmetija in kje se začne podjetje? Kmetija se konča pri pobiranju in skladiščenju pridelka. Tu se kmetija konča. Nadaljnje pa prehaja na podjetje, se pravi odkup pridelka, dodelava pridelka in prodaja. Kakšne postopke ste tukaj morali vzpostaviti na procesu dodelave, torej v okviru podjetja? To zagotovo ne delate ročno, zato je potrebna verjetno precej zajetna, pa tudi verjetno ne poceni mehanizacija za čiščenje, ljupljenje, tudi rezanje krompirja. Prav imate. Na začetku je bilo v podjetniškem žargonu, to rečem, garažno podjetje. Oziroma niti podjetje ni bilo. Delali smo v samo okviru... garaža torej. ja, delali smo v okviru dopolnilne dejavnosti na kmetiji. Potem so se stvari v zvezi z birokracijo tam malo zakomplicirale, ni bilo tako preprosto. Potem smo tuhtali, ali gremo v SP, ali odpremo pač DO in nekako smo se odločili tistega časa, da to zapeljemo, da to zgodbo prodaje, da predelavo in prodajo zapeljemo preko podjetja z obliko DOO-ja. Investicija pa je bila velika. Tukaj odzadaj je nam banka prišla v pomoč. Tudi tu so vložki zelo veliki. Odzadaj so še tudi povratna sredstva, tako da če vse ti, se pravi naš vložek, vložek banke, vložek razpisa, se nekako na dolgi rok to pogliha. Kako se zdaj današnja tehnologija v tej predelavi razlikuje tiste prve, ki ste jo postavili takrat, še torej, kot ste dejali, v okviru dopolnilne dejavnosti? Ne posem bistveno, kar se same tehnologije ljupljena tiče. Zelo se pa razlikuje, kakšen input pa output ven dobimo, ne? Pa kvalitete končnega produkta. So glede lupljenja obstajajo 3 tehnologije, parno lupljenje z bobensko lupljenje z karbidom, pa potem lupljenje z noži. Mi smo se nekako odločili z to karbidno lupljenje, da ga še na koncu fajn spolira. Tudi tako smo začeli z takšnim načinom, ampak seveda, tam je šlo 50 kil v 2 urah, zdaj gre v uri 4 tone. Koliko ljudi je pravzaprav zaposlenih tako v okviru kmetije, kot tudi v okviru podjetja oziroma
Ja, koliko delovnih mest zagotavljate? Zagotavljamo štiri delovna mesta, tako pri obliki kmetije, kot v sami predelavi. Pri kmetijskem delu, zahvaljujoč agrotehniki pa vsem strojem, večino dela opravimo strojno. Tam so nepogrešljivi del tudi bližnji sorodniki, ko imamo špice. Ker je še pa precej, to pride predvsem v poštev pri samem sortiranju, prebiranju, skladiščenju, tam je še precej ročnega dela, preden pride krompir do same prodaje. Tako da zaenkrat v teh okvirih ostajamo, pa to kvaliteto vzdržujemo naprej. Povečujete kaj obdelovalne površine? V okviru svojih zmožnosti, v okviru naravnih zmožnosti, zaenkrat zelo malo, nekih večjih površin ni na voljo. Predvsem kot povečujemo površine, si zaokružujemo. Izmenjava parcel je v zadnjih letih na naši kmetiji potekala kar intenzivno. Seveda s tem si zmanjšamo stroške na hektar, prihranimo čas. Povečevanje je pa potem, kot sem že prej omenil, v okviru naravnih in finančnih zmožnosti. 10 hektarjev je torej krompirja, kaj se še prideluje na drugih površinah. Nekaj dejali ste zaradi samega kolobarja, ampak vendarle ste tudi s kakšnimi drugimi kulturami poizkusili, kako so uspešni na trgu? Na začetku smo poskusili s česnom in čebulo. Je uspevalo, ampak ko se je krompir potem v 2 letih enormno povečal, nismo dohajali več tega dela, oziroma delo ne bi bilo opravljeno kvalitetno. Smo tisto prepustili drugim. Naj drugi delajo tako, da zdaj imamo krompir kot glavno poljščino, zelo dobra predhodnica, krompirji so žita, to ohranjamo v kolobarju, potem pa si izmenjujemo metuljnice pa koruzo. Ste poskusili tudi s kakšnimi drugimi izdelki iz krompirja, ne zgolj torej, da bi samo prodajali olupljen ali pa narezen krompir? V bistvu ne, je samo to. Drži informacije, da ste poskušali izdelovati tudi vodko. Aha, to, ja. To pa drži, ja. Poskusili smo, uspelo nam je. Sicer je v tem potrebno zelo dosti znanja, ker katerega sem se kar 3-4 leta pridobival, ampak zaradi mojega načina destilacije samega krompirja se zato v nadaljne nismo odločili, tako da ta projekt je zaenkrat zamrznjen. Da pa se. Kakšni so sicer načrti, recimo za naslednjih 5 let, kaj si želite doseči na sami kmetiji? Tehnološke posodobitve, več povezovanja, več znanja, to itak brez tega neke razvojne priložnosti, brez znanja ni. Pa da vzdržujemo kvaliteto. To je ob teh vse bolj spreminjajočih se vremenskih razmerah verjetno poseben izziv. Da. V enem letu imamo pozebo, imamo točo, imamo sušo, vse, kar narava ponudi. Tako da predvsem na tem bomo delali, da bomo morali ublažiti okoljske dejavnike. Zaradi tega pravim, to je znanje enkrat ena potrebno. Nekih dobrih tehnoloških ukrepov proti toči v krompirju zaenkrat ni na vidiku, tako da pravim, obvladujemo te naravne neprilike, kolikor se le da.
Kaj bi kot nek dober primer uspešnega kmeta, mladega prevzemnika, mladega kmeta svetovali mladim, ki se mogoče še odločajo, ki kolebajo ali nadaljevati s kmetijsko dejavnostjo, recimo na kmetiji svojih staršev, ali opustiti kmetijsko dejavnost? Kaj menite, da je najpomembnejše, da tehtajo, ko se odločajo o teh stvarih? Vizija je pomembna. Nasledstvo je pomembno, tudi zgodovina same kmetije je pomembna, ampak kot zadaj pa stoji ekonomika. Tu na nek način kmet sam lahko z dobrim marketingom in tako naprej si kaj pripomore, ampak kot zadaj pa mora stati dobra kmetijska politika. Država mora dati dobre pogoje, birokracije. To mora država upraviti levji delež, da bo sploh kmetijstvo privlačno za mlade prevzemnike. Potem verjamem, če je poslovno okolje privlačno, da pa če imaš tiste predispozicije obkljukane, da odločitev ne sme biti težka. Nekaj spodbud ste torej bili sami deležni, kot ste jih prej opisali, kot ste jih povedali, z njimi ste lahko realizirali marsikaj, kar bi sicer težje ali pa bistveno počasneje, pa vendarle, kje menite, da so poleg debirokratizacije še največje rezerve v tem, da bi neko okolje postalo spodbudno za ne samo ohranitev, ampak tudi za razvoj kmetijstva na podeželju? Neka konstanta. Spet govorim, gledano kmetijska državna politika, da boš vedel, da boš čez 5 let plačeval manj davkov ali pa vsaj enako kot zdaj, da te še ne bodo bolj finančno olupili, če se izražilo v tem žargonu krompirja? Tako, olupili. Vseeno tisti delež krompirja, olupek mora biti čim tanjši. Dobra ponazoritev. Najlepše hvala za pogovor. Hvala vam za povabilo. Toliko smo vam pripravili v tokratni oddaji Zdravje v naših rokah. Vse ostale informacije o projektu Zdravje v naših rokah lahko spremljate na naši spletni strani www.tv.ideja.si. Se vidimo prihodnjič. Nasvidenje.